every night. You gotta treat her right. Everything will be alright. Če mislite, da smo na severnem tečaju, se pošteno motite. Smo namreč na Veliki planini, kjer čakamo, da pade noč in se lahko odpravimo na nočno sankanje. Smo se pa do sedaj vse nekaj naučili. Vremenarjem ni zaverjeti, napovedovali so namreč sončno in suho vreme. Sonce sicer nismo dočakali, smo se pa že kmalu do dobra ogreli. Čakanje zahteven spon, najprej sedežnico, potem pa skrpljami dol nazaj v dolino. Jaz mislim, da bojo vsi sposobni to upraviti, nad zahtevnega ni, je pa zabavno. Hodili smo in hodili, se malo sankali, malo padali, pa spet premagovali snežne zamete, dokler nismo znova prišli na začetek naše poti, do vznožja sedežnice. Kako vam je bil všeč ta prvi krok? Je tako adrenalinski, dobro. Kaj pa vreme, vas nič prestrašilo? Ja, jaz mislim, da bo bolj sončno, ampak dobro, tudi to je dobro. Ne glede na vreme, sem vesela, da sem tukaj. Mislim, da še ni konec, da glavno še le pride sankanje. Pri sankanju bo šel najprej nekdo z vami, da bom pokazal progo, tako da boste videli, kje so kakšni zavoji ostri. Proga je osvetljena, tako da tudi vidljiva bo zadovoljna. Kaj pa, ki kakšna srna nevarna ali kakšno drevo ali kaj takšnega, moramo biti na kaj še posebej pazljivi? Srne so zelo nevarne danes, ja. Od sankanja pa pričakujete kaj? Adrenalinski šok. Bomo videli, kako bo. Upam, da bojo kakšne hitre sanke, pa da bo proga dobra. In pa gremo od vrha do dol. Ja, v otroški smo se res dost presankali, drugače pa zdaj bolj na smučah. Sanko se pa nič nič kaj dost ne zdaj. Ogromno adrenalina in ne vem, prevračanja in pol, ne, čez en, dva dni veliko modric na nogah. Lahko rečem, da smo na Veliki planini letos opazili zares veliko več zanimanja za ravno za nočno sankanje v primerjavi s preteklimi leti, tako da vsak petek in soboto gostimo tam nad 100 sankačev. Kakšnih posebnih priprav seveda ni potrebno. Zimska oprema, hlače, bunda, čevlji primerni, so ni svoje, lahko si jih najamajo, tako da kakšnih ostalih potreb zahtev pa seveda ni. Nekateri so se izkazali za prave sankaške mojstre. Drugi so bolj kot na umetniški vtis stavili na hitrost. Tretji pa smo se urili v spektakularnih padcih, kratkih sankaških poletih in pristajanju v snegu. Na progi je kar nekaj enih kuclov, ne? Ti so tako že kar dost trde skakalnice, ampak sanke niso glih preveč za skakati verjetno, sploh pa je to bolj za zabavo mišljeno. Sem krasne ženi mož. Tole pa leti. Dobro, sam če ne bilo telih puhlo, bi bilo pa dobro. Super je. Krasen. Sam da do sape pridem, tam na gor sem tako celebelna. Naporno. Ampak, hočemo še. Super je, super, samo kucli so. Drugač pa super. Zdaj pa se mi že mudi. Pa pa. Ampak se mi zdi, da moraš bolj obrobovo, zato tam ni puklo. Tam gre bolj hiter. Jaz imam zelo zoprne sanke, moram reči, ampak jih kar nekako kontroliram. No. Bolj počas, ampak gre. Torej sverite vse pred pukli. Ja, paste ne pukle, pa na te prepade dol. Kaj je najboljši del? Tole, preskakovanje, sankanje. Ok, srečno vožnjo, gremo Aja. Dalje. Čau. Vsi so preživeli, ste pričakovali, da bo tako? Ja, ponavadi je tako, ni nobenih večjih problemov, vsi živajo in to je to, ne. Če želite tudi vi uživati v družbi Radia SI in doživeti Adventure Kick na snegu, imate naslednjo priložnost že 22. februarja, ko bomo v največjem fan parku v Sloveniji deskali, tekli na smučeh in se pomerili na adrenalinskem sankališču. Druženje pa bomo zaključili s pravim eskimskim večerom v eskimski vasi.